Mogoče sem še en, za prejšnjo uro, kar smo delili, še ena podrobnost. Ne? Verjetnosti spada, ali pa tudi ta gostota verjetnosti, ne? Če si jo rišem tukaj, gostota verjetnost za moč, ne? Gostota za reljevo porazditev, je zelo različna, če imam jaz tukaj, zelo drugačna, če imam jaz tukaj zapisano z električnim poljem, ali pa če bi ta isti graf risal, se pravi, zmeraj se pogovarjamo o reljevi porazdelitvi. Ne? Ista porazdelitev narisana na dva različna načina, bom sam tukaj zdaj pokazal, kako različni izgledajo grafi. Ne? Koliko so lahko različni grafi? Ne? No in... Oba diagrama sta z reljevo porazdelitev, sej enega smo že narisali tam, ampak bom še enkrat narisal zato, da ne zamešamo, da primerjamo. Ne? Se pravi, oba dva grafa sta z gostoto verjetnosti. Ne? In sicer imam tukaj pisan E, tukaj imam pisano moč P, ne? Tukaj imam pisan gostota verjetnost, kakor funkcija E, ja, ne? Pa tukaj, brez pikce, tukaj gore ne mogu misliti, da je odvod, gostota verjetnost, kakor funkcija moči P. Ne? No in Rayleigh smo že imeli tam narisano prej na tabli, se je slika še na tabli, ampak rešen tukaj, da je gola, je taka, tako, taka krivulja. Ne? Z E. Ne? Tu je krivulja P od E, ne? Je zdaj 2E z od spode deljeno z E kvadrat, ne? E na minus, tukaj E kvadrat deljeno z srednja vrednost E kvadrat, tukaj, ne? To je ta krivulja, ne? Za čist isti primer, če tu zdaj preračunamo na moči, ne? Na moči imamo pa precej drugačno krivulje, imamo pa krivulje tako. Tako eksponentno upadajoča funkcijo, kjer je tale P od P zdaj, ne? Je ena z povprečno močjo, ne? Ena minus p tukaj gor z p povprečno. Je pa taka eksponentna funkcija. Sprej, ista krivulja, za isti primer reljeve porazdelitve, napisana z različne veličine. Tukaj je e, tale p je pač alfa e na kvadrat. Ne? Se pravi, če sem samo zamenjal veličine, v katerih rišem, dobim različne krivulje. Zaradi tega pravim, da tukaj log normalno porazdelitev je tukaj dokaj težko narisati, ker je treba preračunati iz decibelov, je treba preračunati nazaj na linearne enote, da smem v isti tabli pisati. Zaradi tega, ker krivulje zelo različno izgledajo, če jaz zamenjam merske enote, v katerih jih pišem. Ne? Tukaj se zelo spremenijo stvari, da ne boste na različnih krajih videli različno napisane. Ne? Ampak ta P od P je za istega relija precej drugačen, kot P od E, ker je merska enota drugačna. Tukaj je E, tukaj je E na kvadrat. Ne? Tu se še spremeni. No, zdaj, tisto, kar se to uro gremo martrat zdaj mi, je, kako zdaj rešiti problem zahtevene velike moči oddajnika. Če hočem imeti majhšo verjetnost izpada zvede, ne? Najlažje se grem tukaj na silneža in povečam moč oddajnika. In tukaj nasilje ne pozna meja. Pošterji, Telekom danes, kateri so delali v smerine zvezde, še so gradili iz enega hriba na drug hrib, ne, so dali, to sem ravno pohrisal slikco, zato da so prišli z neko statistiko, so računali, so silno povečali povprečno moč. Toliko so povečali povprečno moč, da so na sprejemni strani, niso merili več sprejemnika, so preprosto glavo od merilnika moči, toplotnega merilnika moči, ki je neobčutljiv, so dali gor in so že zmerili milivate. Ne? Ker so toliko, take ogromne antene so stavili, da so povečali za povečali zanesljivo zveze. Koliko so jo povečali, ne vemo, ker če se je na antenah nabral let, antene niso več delale in če je v dolini ratela inverzija, tista zveza lih tako padla, tudi če smo imeli še tako silne moči. Ne? Ker pač inverzija je tako lomila radijske žarke, da stvari niso več šle. Ne? No, zdaj, kako premagati to enačbo tukaj? Ne? Ker ta enačba, to, kar smo dobili, ima
zdaj neke omejitve. Ne? Z, katero koli pa razdeli, to ni nujno, da je tukaj Rayleigh, ampak Rayleigh smo rekli, da je tista, ki se ponvadi drži, kar ponvadi je res. Ne? Kaj lahko tukaj naredimo? Ne? Se pravi, kako zdaj igrati tukaj noter? Ne? O, še tu pobrišem tudi nas univerzalen. Tudi to je bilo še odprej. To je še odprej, kar sem novo pisal. Ne? In zdaj, če jaz nimam možnosti, več sem porabil, zdaj, kje je problem večanja moči oddajnika? Ne? Problem večanja moči oddajnika si bomo bolj natančno pogledali naslednjič na predavanjih, ker tisti, če smo mi povečali moč oddajnika, lahko isto stvar narediš sosed. Ne? In če se nas je prej motil, nas bo zdaj ravno tako motil, če smo obojni za enakem razmeri povečali moči naših oddajnikov. Se pravi, nismo neč rešili. Ne? Sicer proti toplotnemu šumu se lahko borimo tukaj, ne? Ampak kaj drugega ne moramo narediti. Ne? In kar lahko naredimo, je, da v našo zvezo ugradimo raznolikost. Po angliško diversity. Ne? Se pravi, z raznolikostjo, kaj bomo naredili, jaz mogoče imam en sam oddajnik, ga zvežem na njegovo anteno, ampak na sprijemu uporabim dve anteni. Se pravi, tukaj imam dve anteni na sprijemu in imam sprejemnik prvi tukaj in sprejemnik drugi, kjer tukaj je razdalja, ne? Razdalja R in tukaj na neki določenem razmaku, da dam dve anteni. Ne? In zdaj računam, da ker je statih, ker je presih statistična veličina, upam, da te dve anteni ne bosta med sabo korelirani. No, kakšenkrat bi si lahko tudi želel, da sta. Ampak, kaj se zdaj dogaja pri teh dveh antenah? Sprejem ni enak na eni anteni, kot na drugi. Kadar na eni izpade sprejem, imam sprejem na te drugi anteni lahko. Ne? Zelo majhna verjetnost je, uračunam, da bo majhna verjetnost, da bosta te dve anteni hkrati izpadli. Ne? No, zdaj še zmeram imam možnost, najpreprostejša možnost, tukaj je pri dveh antenah, da jaz zdaj preprosto z enim stikalom tukaj izbiram boljši sprejem. Ne? Preklopnik, izbiram boljši sprejem in to je zdaj moj izhod iz sistema, če je tukaj vhod. Ne? Antene sem dal na eno določeno razdaljo ne? In smatram, da ne boste obej dve zvezi hkrati izpadli. Ne? No, če bi si zdaj risal diagram, ko zgleda, ne? Če sta dovolj velika razdalja, da sta zvezi popolnoma, presiha popolnoma nekorelirana med sabo, ne? Zdaj bi si lahko narisal, ne, diagram bi si lahko narisal tako, zdaj tukaj. Gostoto verjetnosti. Ali pa, lahko bi si risal E1 na prvem sprejemniku, ne, tukaj je gor E1, in tukaj spodaj E2. Ne? E2 si pa rišem v drugem. Ne? Ne? No, in zdaj si narišem E minimalni, in sicer E minimalni eno mejo z E1 si jo narišem tukaj. Ne? Se pravi E minimalni, in če sta enaka sprejemnika, tudi za E2 bo en E minimalni tukaj. Ne? Ne? Zdaj, kako je tukaj? Tukaj zdaj obej delujeta. Ne? Tukaj imam izpad prve zveze, ne, kar je E1 premajhen, tukaj imam izpad druge zveze, in tukaj mi izpad obeh.
Ne? Temu rečemo tudi, kar sem tukaj gor narisal, rečem prostorska raznolikost. Če je ta D velik, sta lahko nekoreliran sprejem. In nekoreliran sprejem pomeni, da je P izpada obeh, ne? Je zdaj preprosto verjetnost P izpada prve. Prve krat P izpada druge, ne? Preprosto produkt obeh verjetnosti izpadov, ne? Se pravi, produkt tega in tega imamo izpad obeh tukaj spodaj, ne? No, kje se takšna stvar uporablja? Mogoče naši tukaj telefonari niso najbolj tem tu navdušeni, ampak v tujini dosti krat vidite tako antenski stolp. In tukaj gor na vrhu antenskega stolpa boste videli tri antene. Za vsako smer so po tri antene, ne? Kako so te tri antene postavljene? Srednja je oddaja, ta tukaj je prvi sprejemnik, RX1, bom pred brez tistih lujtrc pisal, ki mi sam prskajal tablo. Se pravi, ta antena je prvi sprejemnik, RX1 tukaj. Ta je ta drugi sprejemnik RX2, ne? No, in takšna stvar je dostikrat na vrhu stolpa, če bi jaz narisal tloris takšnega stolpa, ne? Je dostikrat tloris je tako trikoten, tudi tukaj gor, ker take antene pokrijejo eno območje, tako je trikotnik, tukaj na sredini je stolp, ne? In imam tri antene tukaj za ta sektor, ne? Tri antene in imam tri antene za ta sektor in tako grdosti od konstrukcije, vidiste v mestih, in še tri antene za ta sektor. Ne? Tako da v vsakem primeru računam na raznolikost, če mi ena smer ne gre, mi druga stvar gre. Ne? Dva sprejemnika na strani bazne postaje. Zakaj na strani bazne postaje? Ker na bazni postaje si lahko privoščim večjo moč. Ne? Imam lahko tukaj gor na oddaji imam lahko večjo moč. In še nekaj, bazna postaja na sprejemu, imam full moten od vseh telefonov. Ne? Medtem ko telefon, sej tudi telefon lovi motne, ampak telefon je na slabem položaju, se nahaja v kleti mogočega uporabnika odnesu. Ne? Ali pa v cestni soteski je odnesla deklica svoj telefon. Ne? In tisti telefon nima toliko težav s sprejemom, se pravi, težje je ta zvezan vzgor od majhne moči telefona do bazne postaje, kakor od močne bazne postaje proti šibkemu telefonu. Zaradi tega pridobim predvsem na sprejemu in tu se praktično uporablja dosti krat viste tako antene postavljene gor, da s tem pridobimo. Če imamo razmak za dosti velik, žal ta razmak, tale D se ne da narediti za dosti velik. D je to tukaj, ne? Tu je zdaj D, ne? Naš D je to tukaj. D ali pa tukaj D, če ga tukaj narišem. Ta D dosti krat ni za dosti velik, da bi bil popolnoma nekoreliran sprejem. Takoj, ko sta korelirani sprejemi, jasno, nimamo več tako dobrega. Samo, če je nekoreliran sprejem, imamo, tukaj je enako, sicer je izpad obeh večja verjetnost. Ne? Tu je stvar, ki se uporablja, se pravi, ena možnost raznolikega sprejema. Ne? Imamo še kakšno drugo možnost? Ja, seveda so druge možnosti. Ne? Jaz upam, da bom tukaj na tabli dovolj prostora za vse narisati. Spet en sam oddajnik, zvezan na svojo oddajno anteno, ampak zdaj pa antene na sprejemu obrnene v različne smeri. Ena sprejemna antena gleda sem, druga gleda sem, se pravi, ta gre na sprejemnik 1, ta gre na sprejemnik 2. Spet izbiram, recimo, izbiram boljšega, ne? Izbiram boljšega, da gram z izhodom. Zdaj, kaj sem tukaj igral? Igral sem tukaj na smernih diagramih. Smerni diagram te antene gleda sem, smerni diagram te antene gleda sem.
Anteni sta lahko skupaj na istem mestu, ampak drugačne smerne diagrame. N razdalji R od oddajnika. Ne? Drugačne smerne oddame in temu rečemo smerna raznolikost. Ni najbolj primerna za telefon, ker v telefoniji, vi ste, te antene pokrijejo, tukaj vsaka antena pokrije 120 stopinj, snop, se pravi, tukaj kakšne silne smernosti nimam, tako da kaj dosti ne morem računati. Ne? Na to, ne? No, ena stvar, ki pa se uporablja, je pa ta, da jaz imam tukaj, tudi še zmeram en oddajnik, in zdaj imam na sprejemu, na razdalji R tukaj, imam pa dve anteni, ki sta drugače polarizirani. Ena ima recimo tako polarizacijo, tako, in druga ima tako polarizacijo, tako. Ne? Se pravi, 45 stopinj, pa 135 stopinj, ne? Dve anteni. Spet dva sprejemnika, RX2, ne? Spet izbiram, recimo tukaj preprosto izbiram boljšega, ne? Tako, ne? Sprejem. Temu bi rekel, zdaj tukaj lahko polarizacijska raznolikost, ne? Ne? Temu lahko rečem, se pravi, tudi to je raznolikost, zelo pogosto uporabljamo, zakaj se ste videli sami, ker smo imeli eno takšno anteno razdrto tukaj na predavanih pri skupinah. Ne? Tista antena v notranjosti v resnici tako narejena, ne? Da imate eno skupino dipolov tako pod 45 stopinj in drugo skupino dipolov tako. Ne? Se pravi, imate, rečemo, tukaj 45 stopinj pa 135 stopinj. Ne? Tu se dostikrat uporablja, niti ne vidiste. Edina stvar, kar vidiste tukaj pri tej anteni, da iz te antene gre dol en kabel za te dipole, ne? Na bazno postajo in z tega gre drug kabel, preko druge vtičnice gre drug kabel dol proti elektroniki bazne postaje. Ne? Tu se dostikrat uporablja in tega niti ne vidiste. Je, zgledajo antene tako, kakor so tukaj narisane. V resnici vsaka antena ima dve skupini iz dipolov sestavljenih, dipoli so eni pod 45 stopinj, drugi pod 135 stopinj. Točno tako antena smo imeli na predavanju o antenskih skupinah, smo imeli tukaj, je tudi štandardna stvar pri telefonih in se dosti uporablja. Ne? Smerna raznolikost se uporablja drugje, kjer se uporablja bolj usmerjene antene, tam pride smerna raznolikost do izraza. Ne? Prostorska raznolikost, ne samo pri telefonih, tudi pri vašem Wi-Fi-ju, sej veste, da Wi-Fi je danes tak, ne? Je danes tako, da ima eno anteno tako in drugo anteno tako, zdaj pa tu je hkrati in polarizacijska raznolikost, lahko je še en repek, tako se pravi. Tudi pri Wi-Fi-ju imate dosti krat več anten, zato da raznolikost čim boljši uporabljate. Ne? Še zmerem, mi bi radi iz tistega denarja, kar smo ga plačali državi za frekvenčnino, iztržili čim več telefonskih pogovorov, čim več impulzov pokasirali. Ne? No, in obstajajo še druge rešitve. Obstajajo še rešitev taka, da jaz imam pa tukaj dva oddajnika. Ki jih moduliram z isto informacijo pošiljam po obeh oddajnikih tukaj, ne? Ampak ta dela na frekvenci 1, ta dela na frekvenci 2, ne? Tu lahko zdaj preko neprimerne kretnice združim in dam eno samo oddajno anteno, ne? Na sprejemni strani z eno samo anteno grem spet preko neprimerne kretnice, frekvenca 1, frekvenca 2, grem na dva sprejemnika, ne? Gremo na dva sprejemnika in zdaj poskušam tukaj poiskati boljšega, ne? Če je to zdaj moja stvar. Se pravi, temu bi rekli tukaj zdaj
te stvari bi tukaj rekli. Zdaj, tukaj praktično vidimo samo dve anteni, ne? Eno oddajno, eno sprejemno na razdalji, ne? Ampak frekvence so različne. Ne? Temu bi rekli frekvenčna raznolikost. Ne? Kje se tu uporablja? Tudi že pri čist navadnemu GSM telefonu, še bolj frekvenčna raznolikost se uporablja pri OFDM-ju, se pravi pri Wi-Fi-ju ali pa pri LTE-ju. Ne? GSM ima ugrajeno frekvenčno skakanje. Če le more, bazna postaja skače po različnih kanalih in jasno, sprejemnik na drugi strani vej, po kakšnem zaporedju skače. Ne? In če na eni čist določeni frekvenci imamo ravno minimum presiha, ravno tam zveza ne gre, bomo imeli presih na neki drugi frekvenci. Ne? Bomo imeli na drugi frekvenci več signala, tako da nismo izgubili vseh okvirjev, no in GSM uporablja tudi tako kodiranje, da je lahko tiste manjkajoče okvirje podatkov nadomesti. Ne? OFDM, kar je pri Wi-Fi-ju ali pa pri LTE-ju, hkrati oddajemo vse nosilce in zdaj, če je od nekaj 100 nosilcev manjka samo eden, tu pomeni, da rabimo razmeroma malo zaščitnih bitkov, da tistega enega nadomestimo iz ostalimi. Ne? Pač nekaj zaščitnih bitov, nekaj paritetnih bitov bo treba oddajati, ampak lahko naredimo, se pravi, pri frekvenčni raznolikosti ni rečeno, da bo tukaj zdaj strašno velika izguba, da bomo izguba 1:2, ne, tukaj, da imamo dve frekvenci. V resnici je lahko izguba 1:10 ali pa 1:100 je lahko izguba. Ne. Če imam 100 nosilcev, 100 frekvenc, pa samo enega izgubim, rečemo, ker tisti ravno uni nesrečni lukni presiha. Ne. No, še ena možnost je, da jaz sporočilo ponavljam. Ne. Se pravi, da jaz imam tukaj en oddajnik, bom narisal kar oddajnik, in zdaj jaz pošljem na anteno in moj direkten signal in ga tudi zakasnim z en delta T tukaj, ne, in ga tudi pošljem na anteno. Ne. In to je stvar zdaj prenašam preko moje radijske zvezde tukaj. Ne. Še večkrat, kakor tudi bi jaz imel dve anteni in en oddajnik, še večkrat bom jaz naredil tukaj, bom preprosto modulacijo dvakrat poslal. Ne. Modulacijo bom dvakrat poslal, se pravi isto informacijo, ne bom tega počel, še večkrat bom naredil tudi, da ne bom imel tukaj dodatne antene, kar bi tudi, lahko bi tudi tu naredil. Ne. Ampak, da imam tukaj en sam oddajnik, ki oddaja isto informacijo dvakrat, se pravi najprej oddaja tisto, kar pride naravnost, in potem oddaja še zakasnjeno inačico tukaj delta T. Ne? Zdaj, ta delta T mora biti pravilno izbran, da se ta čas zvezda že kaj spremeni. Se vemo, da presih se spreminja. Celo ionosfera, koliko je počas na dan in noč, ampak se spreminja. Tako da, tukaj na sprejemni strani, na sprejemni strani imamo eno samo anteno, en sam sprejemnik, ampak zdaj pa vzamem eno inačico zakasnim, naredim delta T tukaj, ne? In druga je pa tista neposredna, ki pride. Ne? In spet izbiram tisto, ki je boljša prišla. Ne? Tu bi bila časovna raznolikost. Dostikrat to časovno raznolikost imenujem tudi stujko FEC, Forward Error Correction. Ne? Vnaprej sporočilo dodajam, lahko ponavljam celo sporočilo še enkrat. Ne? In takšni so bili prvi Forward Error Correction, recimo TOR je bil tak sistem, Teletype Over Radio je bil tak sistem na kratkih valovih, kjer je zakasnil za neke sekunde in v neke sekundah se ionosfera že toliko brne, da ste lahko sprejeli sporočilo nazaj. Časovna raznolikost, ki je tu danes, danes so tisti zaščitni paritetni biti, ki se dodajo na koncu sporočila. Ne? Se pravi, vsi oddajniki lahko uporabljajo FEC. FEC, posebno v zvezdah na velikih razdaljah v vesolju, se normalno uporablja s tem, da tukaj je
pri obeh teh dveh, ne, tukaj in tukaj, kar smo narisali, je dvakratna pasovna širina, ne, 2b, tukaj in tukaj. Ne. Tukaj sporočilo dvakrat oddajamo isto sporočilo ali pa zasedamo dvakrat večni frekvenčni pas, se pravi dvakrat pasovna širina je tukaj. Tista cena, ki plačamo za tak preprost sistem. Z vesoljska plovila se uporablja tukaj malo bolj komplicirano kodiranje. Tisti paritetni biti ne nesejo toliko, da je tisti faktor 2,3 temu mes, približno. 2,3-krat se poveča z najbolj običajno NASA Deep Space Standard z oddajo v vesolju, tako da spet uspemo sporočilo obnoviti. Se pravi, teh raznolikosti, ki jih imam jaz, zdaj številne možne, ki jih lahko v istem sistemu uporabim. Ne, se pravi, lahko uporabim prostorsko in polarizacijsko, že višno tukaj, te so višno, tudi polarizacijsko raznolikost imamo. Pa še prostorsko, tako da sem z eno nekaj pridobil, še z drugo nekaj pridobil, nekaj prinesel zraven. Polarizacijsko se da vgraditi tudi v telefon. Ne? Polarizacijska ste lahko dve anteni pod pravim kotom v telefonu, tako da lahko tem raznolikosti ali pa celo neodvisne informacije prenašam več o teh neodvisnih informacijah, več o sistemih mimo naslednje predavanje se bomo pogovarjali. Ne? Danes, da si pogledamo še, kaj je možno narediti z raznolikostjo. Ne? Ja, jaz se neko tukaj, da hočem nekoreliran sprijem. Ni rečeno. Jaz lahko si želim koreliran sprijem. Ne? Kakšen je ta primer? Recimo, imam tukaj oddajnik in imam tukaj spodaj zemljo, tla. Tukaj je recimo oddajnik. Ne? Zdaj pa jaz dam tukaj dva sprijemnika. Na skrbno izbrani razdalji D, se pravi tukaj sprijemnik 1, sprijemnik 2. Kaj lahko zdaj jaz izkoriščam s temi sprijemniki? Ne? S temi sprijemniki izkoriščam to dejstvo, da na sprijemu, če si tukaj rišem višino H sprijemnika, ne? In tukaj si rišem jakost električnega polja, ne, e po absolutni vrednosti, ne. Jaz vem, da ta jakost bo zdaj imela minimume in maksimume, ne, zaradi interference, ki imam tukaj neposredni žarek in imam tukaj odboj ostal, ne. In zdaj tu bo nekaj takšnega, ne. Koliko visoko, koliko bom zdaj razmak D izbral? Razmak D bom izbral tako, da če sem tukaj na minimumu, če je ta antena na minimumu, ne, je ta antena na maksimumu. Ne. In ta D tukaj izberem razmak med obema antenama, se ni treba, da vem točno, kje je minimum in kje je maksimum. Ampak, če sem dal na razmako, na razdaljo, ki ustreza razdalje med minimum in maksimum, če je ena padla v luknjo, je ta druga na maksimumu. Če sta pa obe dve nekje vmes, pa obe dve nekaj sprejemasta, tako da zvezam in zmeram dele. Ne? Se pravi, tukaj zdaj izkoriščam korelacijo sprejema. Ne? In če tu izkoriščam, bo ta verjetnost izpada šla zelo, zelo dol, ne upadla, ker ravno tam, ker im tista, ki je na minimum, ta druga bo na maksimum. Če karkoli poznam, gledajte, pri naključnih spremenljivkah je tako, če karkoli vemo stvari, kako se kuha, kaj je odzadej, kaj se čara, kaj se vrti, potem, če tisto vem, na kakšna je tukaj razdalja med minimum in maksimum, točno na to razdaljo dan sprejemni anteni, se pravi, če ena sprejema, druga nič ne sprejema, ali pa obratno. Ne? Če ena ne sprejema, druga sprejema, in obratno se lahko zamenja s tem med sabo. Tudi, če se recimo celotna višina, recimo višina oddajnika se tukaj lahko spreminja, ne? Ta oddajnik lahko gre gor in dol, se bo celotna ta slika premikala. Če vem približno na kakšni višini oddajnik, koliko bo ta razdalja, lahko izberem tisto optimalno razdaljo, da izkoriščam korelacijo. Tukaj si korelacije nisem želel, ne? Ker nič ne vem o sprejemniku. Ne? Si jo ne želim korelacije, ker tudi razdalje za dost velike ne moram narediti med antenama. Tam pa lahko korelacijo v določenih primerih, recimo odboj odtav je taka stvar, kjer lahko korelacijo odlično izkoriščam. Ne? Ta odboj se odtav se lahko spreminja ne samo z višino oddajnika, lahko tukaj noter nastopi kakšna megla, ki obrne fazo signalov, da vam to popravi.
In lahko se tega rešimo. Ne? No, še ena stvar je, kar je vprašati pri raznolikem sprejemu in potem smo končali za danes. Mislim, da smo naredili vse, da ni nobena točka na manjka tukaj, kar imam napisano. Dobro, tu smo pogledali. Se pravi, na kakšen način izbiramo razdaljo med antenama. Če poznamo mehanizem, ne? Poznamo fizikalno ozadje. Karkoli vejmo, tu pomeni je boljši, kot nismo nič vedeli. Ne? To je ena stvar, kar naredimo. No? In še ena stvar, kar se tudi da narediti v radijskih zvezah, je bila tukaj. Ne? Mi smo rekli, izbiramo boljši sprejem. Ne? Ni rečeno, da je ta stvar najbolj pametna. Ne? Jaz imam lahko ta primer, da sta dve anteni, ki sta kakršnakoli vrsta raznolikosti imamo, zdaj ali je tu smer, ali je tu polarizacija, ali je tu razdalja med antenama, ne? Lahko dam na dva sprejemnika, ne? Ena, ali pa RX2, tukaj spodaj, tukaj RX1. Ne? In zdaj jaz tukaj preprosto izbiram boljši. Ne? Z enim stikalom, ne? Pomerim signal na enemu signalnem gromu, tisti, ki dobim dobre okvir, dobre podatkovne okvirje, tisto je v redu. Lahko pa te dve isti anteni povežem tudi na tak način, da jaz signale in anten samo ojačam z obdelavo, zato da ne bom dodatnega šuma napravil, na to pa dam tukaj slabilce, tako da nastavim posebej nastavljive slabilce amplitudo 1, slabljenje 1, slabljenje 2 in še umestni fazni kot nastavim, se pravi, z enim nastavljivim kotem nastavim razliko v fazi delta fi. Ne? In zdaj tu se štejem. Ne? Plus. Ne? In zdaj pa grem na sprejemnik tukaj. Ne? Pa naprej obdelam signal, sprejemam. Ne? Tu je pa, se pravi, izbira boljšega. Tukaj je pa optimalno sestavljene. In kako to izgleda zdaj v tem diagramu? Bomo jaz ta diagram še enkrat narisal tukaj. Ne? Smo rekli, izbira boljšega, tu je izpad obeh. Ne? Tu je izbira boljšega. Tukaj noter. Izbiram boljšega. Ne? Ne? Če pa isti diagram tukaj z E1 in z E2 narišem z optimalno sestavljanje, kot je spodaj, se pravi, narišem tukaj krivuljo z E minimalni. Tukaj krivuljo z E minimalni, ne. To imam izpad druge zveze, to imam izpad prve zveze. Obe delata. Obe ok, tukaj, ne. Če jaz pa optimalno sestavljam, lahko pa še nekaj pridobim. In za optimalno sestavljene grem tukaj po krogu, po četrtini kroga, se pravi, optimalno sestavljene imam izpad tukaj, ne. Se pravi, ta površina tukaj, ki je nekaj manjša zdaj, ne, tu je pa izpad optimalno sestavljene. Za optimalno sestavljanje. Uspem še tule, tale odsek tukaj, se pravi, tu je tisto, kar pridobim. Ne? Za optimalno sestavljanje pridobim ta. Tukaj nimam izpada še v tem področju noter. Se pravi, nekaj lahko znižam, verjetnost izpada še tukaj, to je pridobljeno. Ne? Se pravi, optimalno
je še zmerem ok v redu. Ne? Je pa tista zdaj četrtina kroga tam. Ne? Tako da, napram tej sliki, tukaj sem imel izpad v celotnem kvadratu, tukaj imam izpad samo v tej četrtini kroga, kar bo pomeni manjši izpad, je pa to optimalno sestavljeno, težko prav narediti. Ne? Je se treba dosti podatkov, ampak v določenih sistemih mobilne telefonije, rečemo prekodnem multiplexu, tu samo od sebe pade ven, tako da se da z razmeroma preprosta obdelavo v sprijemniku, se da ta stvar narediti, da vi sploh ne veste, da ta stvar notri obstaja. Tako da, so določeni, rečemo, tudi mobilna telefonija, ki tu uporablja v obdelavi v samem telefonu. Ne? Tako da, optimalno sestavljanje nam da še boljši rezultat, kot pa samo izbira boljšega tukaj. Ne? Ker tukaj izpadu prvi sam zase, izpadu drugi sam zase, ampak vsota obeh, zakaj je vsota obeh boljša? Zato, ker signali se seštevajo kot kazalci, motnje se pa seštevajo kot moči. Ne? In vsota kazalcev, sofaznih kazalcev, je večja od vsote moči. Ne? Kazalčne vsote sofaznih kazalcev, kjer moram delta fi pravilno nastaviti. Ne? Rečemo, če imam dva enaka kazalca, njuna vsota moči je dvakratna, njuna moč je pa štirikratna, ker je amplituda dvakratna. Ne? V tem je tisti trik, da tisti optimalno sestavljanje mi da tukaj še nekaj malega pridobinu. Tako da tukaj glede na način, na vrsto zvez, lahko pridobim zelo različne stvari. Ne? Lahko si ne želim korelacije, takrat, kadar ne poznam, kje tu je, si jo ne želim, skušam dati antene čim bolj narazen, kolikor mi stolp pusti, preden se stolp ne podre. Lahko dam antene tukaj, recimo na enem pokončnem stolpu, ravno na optimalni razdalji med sabo, da bom, kadar ena pade v maksimum, druga pade v minimum, super, sem izkoriščal korelacijo in lahko še na mest samo izbira boljšega, lahko optimalno sestavljen. Optimalno sestavljen lahko tudi tukaj, ne? Tudi tukaj z optimalnim sestavljen še več dobim. Samo, če sem z eno anteno padel točno v ničlo, pa tisto slabljenje nastavil zelo visoko, ne? Če sta dve anteni enako močni, bom nastavil tukaj enaka slabljenja. Ne? Še zmerem z optimalnim sestavljanjem pridobim, ker tukaj šum, moč šuma gre krat 2 pri enako močnih signalih, moč signala gre pa krat 4, ker se seštejejo kazalci v fazi, so fazni kazalci. Tako da tudi tukaj lahko pridobim. Tako da tukaj imam kar nekaj možnosti, kako raznolikost uporabiti. Zdaj, še boljša stvar, kot raznolikost, tu si bomo pogledali pa drugič, je pa mimo multiple in multiple out, ker ne samo, da jaz raznolikost poznam, jo skušam izkoristiti na čim boljši način, da bom tisto neuporabno polarizacijo, recimo, uporabil za prenos drugih informacij. Tudi danes tudi Wi-Fi to počnejo. Tudi tu se rata. Toliko za danes, da smo obdelali presih. Naslednjič si moramo pogledati še, da zaključimo, kako se te stvari v praksi pole obnesejo in uporabijo in kaj lahko še naredimo. Ne? Tu nam ostane še za zaključiti predmet mogoče. Ja, snovi je lahko tudi za 3 ure, snovi je vedno dosti, karkoli naredimo.